Hvala lepa, ker ste prišli nazaj. Ne bom zgubljala besed. Upam, da bom malo izčrpala temo, malo manj vas. Govorila bom o enem segmentu naših dijakov, to so tisti, ki so bili v osnovni šoli prepoznani kot nadarjeni otroci. Za nadarjene dijake, kot vidite, velja nekaj lastnosti, zagotovo na prvem mestu ta, da so sposobni nekega divergentnega razmišljanja, da so običajno zelo kreativni, da so včasih tudi zelo muhasti, da so lahko tudi da znajo vztrajati pri eni nalogi zelo dolgo časa, da so ustvarjalni in tak naprej. Skratka, več kot teh lastnosti imajo, večkrat jih označimo, da so to oni, ki so že malo čudni, torej tak pametni, da so že čudni. Ne? To oznako ali pa kakorkoli že nalepko veliko krat slišimo. Dejstvo pa seveda je, da če ne bi bili nadarjeni, pač ne bi bili taki, kot so, in zaradi tega pač nekako morajo biti malo posebni. Ne? Naša zakonodaja, naj si gre za osnovno šolo, srednjo šolo ali pa vse bele knjige, ki jih imamo, pač govori o tem, da moramo tem dijakom omogočiti pouk na nekoliko drugačen način, istočasno jim pa moramo organizirati tudi neko individualno oziroma skupinsko pomoč, pa ne ravno pomoč, ampak neko prilagoditev, ki jim pomaga razvijati njihove talente. Ampak ti dijaki sodijo med tako imenovane dijake z posebnimi potrebami. Posebnimi potrebami pa so tudi tisti dijaki, ki imajo primankljaj na nekem področju in samo z pomočjo, torej zopet z nekimi prilagoditvami, lahko napredujejo skozi sistem. In temu rečemo strokovno inkluzija. S to inkluzijo zaenkrat na tej točki nimam nobenih težav, ampak gremo korak naprej. Če pogledamo, kak je pa narejen kurikulum, kajti tisti, ki se z nadarjenimi ukvarjajo profesionalno, ne pišejo učnih načrtov, je pa kurikulum tak, da je za tiste, ki potrebujejo prilagoditev, da lahko napredujejo, in za tiste, ki bi lahko mnogo hitreje napredovali z nekimi prilagoditvami, popolnoma enak učni načrt, z popolnoma enakimi standardi znanja, ki jih morajo na koncu doseči, in seveda tudi z popolno enako hitrostjo, kako hitro morajo priti do tega cilja. Skratka, na vrh drevesa moramo priti bolj ali manj vsi. Poglejmo si nekaj številk. V Evropi je teh nadarjenih otrok v različnih državah tu nekje med 3 pa 10 odstotki. No, Slovenci smo tu svetovni prvaki, ne glede katero leto gledate za zadnjih 10 let, mi imamo vedno več kot 100% več nadarjenih, kot jih ima katerakoli druga evropska država. Ampak s tem jaz nimam nobenih težav, ker je pravzaprav občutek, da zdaj tukaj noter vsak četrti ali pa peti med nami je nadarjen, ta občutek ni slab, no, to si mislim, ne, pač mogoče je zdaj ta koncentracija še nekoliko večja. Ampak, kam pa se ti nadarjeni upisujejo potem? In če pogledate tole tabelico, ne, gleda tako zelo na dolgo in široko, samo pogledate prvo kolono, v glavnem gredo v gimnazije. Samo en odstotek dober je tisti, ki gre v tako imenovane poklicno-tehnične šole. In med temi gimnazijami seveda niso vse gimnazije enake. Ne? Med temi gimnazijami je pa tak, da so ene gimnazije take, ki vpisujejo lahko tudi 90 ali pa celo več kot 90% otrok, ki prinesejo seboj certifikat, da so nadarjeni. Sem, da sem malo prej pozabila povedati, vsi ti otroci, ki so otroci s posebnimi potrebami, dobijo tudi pogodbo in v tej pogodbi je jasno zapisano, kaj so njegove pravice in dolžnosti in jaz kot učitelj moram te pravice, ki jih otrok ima, seveda tudi poznati. Ker nažalost učim kemijo v narekovajih nažalost, ker je to predmet, ki ima pa samo 2 uri na teden, imam jaz 210 dijakov na skrbi, to pomeni 180-190 individualnih pogodb, ki jih moram poznati za vsakega posebej, kaj mu pripada. Skratka, oni mene najamejo za to, da razvijam njihove talente ali pa jim pomagam kakršnekoli druge stvari premostiti. Zato bi jaz rekla, naša gimnazija, pač, če bi si sposodila kak drug termin, ne, je dobesedno kot neke vrste klinični center med bolnišnicami. Na eni in na drugi strani so pač neki pacijenti, ki potrebujejo posebno oskrbo. Ne? Pa zdaj mislim pacijent v zelo dobrem smislu. Okay. Kaj pa zdaj tisti dijaki, ki so nadarjeni, pravijo o tem, kako skrbimo zanje? Torej, velika večina jih je zadovoljnih. Zadovoljnih nimajo nobenih pripomb, zadovoljni so s poukom, zadovoljni so z vso množico obšolskih dejavnosti, ki jih zanje pripravimo in teh, verjemite mi, ni malo. Jaz sem jih šla prešteti, eno leto jih je bilo 64.
Zdaj si pa vi predstavljate, od ponedeljka do petka je pouk, pa 64 različnih obšolskih dejavnosti je, le kam mi to spravimo? Tu matematika, pa naj bo matematika na, ne vem, taki ali drugačni ravni počasi odpove. Seveda potem je logično, da se zavedaš, da verjetno je del tega pomaknjen tudi v pouk. Če pa pomaknem v pouk, kdo pa potem pri rednem pouku sploh še sedi? Če so pa v glavnem vsi v nekih interesnih dejavnostih, kjer pač razvijajo svoje talente, se pravi, pri pouku sedijo bolj ali manj tisti, ki jim je treba pomagati, da skozi sistem lahko napredujejo. Ampak z njimi mora tudi nekdo delati. Učiteljev pa ni toliko na tej šoli, da bi vsak svojega imel, torej jaz jih skrbim za 210, torej je možno, da tudi mene ni pri pouku. Skratka, ta stvar postane kaotična in ker lahko postane kaotična, se seveda poskušamo izogibati, kolikor se pač največ da in vse stvari izorganizirati v popoldanskem času. Ampak popoldanski čas za vas je recimo od pol dveh naprej, za vas je od pol treh, zdate je od pol štirih in kaj ne zdaj jaz? Trikrat zaporedoma ene in iste stvari počenjam ali čakam tri ure, da se vendarle naberemo skupaj pa nekaj naredimo. Pa še nekaj je. V vsakdanjem življenju, nadarjen ali nenadarjen, glej, po 7 urah pouka si utrujen, si lačen in ti javni prevozniki, ki naše otroke vozijo domov, oni ne ločijo med nadarjenimi pa nenadarjenimi. Avtobus gre, 2:15 in ti moraš tam gor biti, ker drugače pač lahko greš domov šele ob 6 ali pa ob 7 zvečer. Skratka, sistem to ravno ne podpira in tega se seveda pametni učitelji zavedajo, ker približno vsak tretji pravi, da pač preprosto smo preobremenjeni že z rednim delom, da bi še skrbeli za te nadarjene in da seveda tudi sistem, kakršnega imamo, pač tega ne omogoča. No, kaj bi pa ti naši nadarjeni radi? Oni si želijo, da bi bil pouk bolj diferenciran, da bi bila zunanja diferenciacija. Želijo si, da bi bilo več projektnih nalog, ampak ne takih projektnih nalog, ki si izmišljujemo mi, učitelji, ampak takih, ki njih dejansko zanimajo. Želijo si več raziskovalnega dela, želijo si več individualiziranega dela. Na žalost so tisti najbolj talentirani tudi praviloma zelo veliki individualisti in hudo trpijo takrat, ko morajo delati v skupinah z vsemi ostalimi in se iti neke igre vlog. Igra vlog je najmanj priljubljena metoda dela v srednjih šolah, to vam povem. Ja. No, zdaj pa gremo še k tistemu, kar nas običajno Slovence najbolj zanima. Malo pred nekaj tedni no, je bil v Sloveniji grožnja, da bomo štrajkali zato, ker učiteljem ne izplačujejo NPZ-jev. Nihče seveda se ni vprašal, so NPZ-je sploh pomembni, oziroma kakšno informacijo nam ti NPZ-je sploh dajo. Ampak, za vsakega otroka s posebnimi potrebami zakon določa, da teoretično šola lahko dobi 6 €. Zdaj pa kaj to pomeni 6 €? 6 € na uro, 6 € na teden, 6 € na mesec? Ne. 6 € na leto. In seveda, mi smo strašno srečni, ker če imamo 90% generacije, ki je pač nadarjena oziroma pač so torej v tej kategoriji z posebnimi potrebami, mi z njimi zaslužimo, reči in piši 4.500 € na leto. Ampak, ko pa to vzameš podrobno gled, pa jaz pogledam, koliko jaz denarja porabim za te mojo skupino kemikov, ki jih pripravljam za domača, mednarodna tekmovanja, seveda so vse priprave v Ljubljani, kje pa drugje, tam je treba prespati, otroci morajo kaj pojesti, kaj je treba sfotokopirati, kakje knjige kupiti in tada. Na koncu, ko potegnem pod črto, je to 7.000 €. Zlomka, jaz vsako leto šoli naredim 2 € minusa. In če naredim 2 € minusa, pa imam 27 let dobe, zračunajte si, koliko minusa smo doslej naredili. Tako da čakam, da me enkrat računsko sodišče zagrabi, pa mi pove svoje stvari. To na ta način ne gre. In veliko krat slišim, ko pač jamram seveda, ne, da to na ta način ne moremo početi, da mi rečejo, Zdenka, pa bodi srečna, da lahko dela z nadarjenimi. Pa se srečem, jaz sem že mogoče srečna, ne, zato ker pač verjamem, da njihovi atomi, ki jih oni izdihajo, grejo v mene, pa sem jaz potem vsako leto malo bolj pametna, nisem pa prepričana, da so ti nadarjeni srečni, da imajo nas. Ne. To pa ne. No, in se mi zopet vrnemo v zgodbo, veste kdaj? V osnovni šoli ti dobiš štipendijo, če imaš na koncu zaključeno, torej poprečje ocen 5.00 ali pa včasih je 4.9 dovolj. In v mojem razredu, kjer jih je bilo v prvem letniku 30, jih je imelo 28 tako štipendijo. Super! Otroci štipendijo imajo. Zdaj pa, če hočeš ti štipendijo obdržati, ko greš na faks, moraš imeti pa en poseben dosežek. Ta poseben dosežek pa ni kar nekaj. To pa mora biti srebrno ali pa zlato na državnem ali pa na mednarodnem tekmovanju.
srebrno pa zlato, če si recimo dober kemik, ja koliko priložnosti pa imaš tretji pa četrti letnik, da jih dobiš? Zelo, zelo malo. Torej, zdaj pa išči mentorja, ki ti bo pomagal priti do posebnega dosežka. Ne gre za to, da bo ta mentor razvijal tvoj talent. Ti rabiš poseben dosežek, ki ga bo država priznala, da bo ta štipendija šla naprej še s tabo na faks. To je realnost, ki jo imamo, ne? Nobene druge. In zato seveda je ta karikatura, ki je stara že kar nekaj časa, ne, popolnoma resnična. Ne? Danes je štipendija socialna kategorija. To ni nekaj, s čimer bi otroci sebi plačevali, ne vem, tečaje, ene in druge in tretje in razvijali svoje talente. Ne, ti jo rabiš, da skozi nek sistem sploh lahko greš. No, ampak na te točki bomo počasi zaključili. Ne? Dejstvo je, da mi do takrat, ko vse to skapiramo, te najbolj nadarjene tako ali tako že zgubimo. Zakaj? Zato, ker ti otroci običajno nočejo delati domačih nalog. To je eno, ne berejo domačih bran, so vedensko problematični. In v nekem trenutku se začnemo z njimi ukvarjati kot z onimi čudaki in najboljše, kar lahko naredimo, je, pustimo jih pri miru, tako ali tako bodo šli skozi, manj ko se bomo vtikovali v njih, lažje bo za njih. Ostane kdo? Ostanejo tisti, ki so mogoče malo manj talentirani, so pa seveda zelo, zelo ustrajni. Ne? In na koncu bi rekla tak, ne? Naša gimnazija ima standardizirano vse, tudi odnose, ki jih moramo imeti. Posledica te prehude standardizacije je seveda ta, da se je v celoti popoln, jaz bi temu rekla libido, ne? Ta strast do tega, da sem se nekaj naučil, da nekaj znam, da nekaj razumem, da grem en korak naprej, tega je zelo, zelo malo. To je pravzaprav nekaj, kar se sramežljivo skriva po nekih kotih. Mi smo našim otrokom, pa ne samo otrokom, tudi nam, učiteljem, zorganizirali ves prosti čas. Nimamo ga več, ker si od jutra do večera upet v neke take stvari in nikoli ni dovolj, kajti vedno bi lahko bilo še več in več in več. In dalje, ne? Ker se v gimnaziji opičujejo samo otroci, ki imajo praviloma, recimo k nam, tri štirke od 7. do 9. razreda, kakšni otroci so to? To so otroci, ki so zelo pridni, to so otroci, ki so zelo vodljivi, to so otroci, ki jim jaz rečem tuje glavi otroci. To niso otroci, ki so svoje glavi, otroci, ki so trmasti, ki bi te gledal pa bi rekel, ne, nisem zadovoljen s tem, kak si to razložna, ne razumem tega, to ni konzistentno ali kakorkoli. Takega ni. V glavnem so to otroci, ki so udeleženci. To pomeni ono, naveličano, čakam, da 45 minut mime, sej ne rečem, da ni ravno zanimiva, ampak glej, ni to ravno moja življenjska priložnost, tako je mija, ki se zdaj učimo. Ne? In na drugi strani imamo državo, ki nima nobene vizije, kar se tiče razvoja gimnazijskega programa. Končali smo z 5-6-letnim projektom poskus v gimnaziji, 18 različnih poskusov je paralelno potekalo. Veste, koliko se jih bo nadaljevalo? Toliko, nič od tega. Ne? Vrgli smo skozi okno 3,5 milijona, porabili in od tega nič. In še mogoče za na konec nekaj. Ne? Vedno bolj nam govorijo, da so pač to vi, vaša generacija in mlajši, ne? Da so to otroci mobitelov, računalnikov, iPadov, tablic in tak naprej. Skratka, njihova čustvena inteligenca gre počasi navzdol. Ti otroci face to face ne znajo komunicirati, ker je pač Facebook tisto nadomestilo. In veste, kaj mi naredimo? Če ste brali predzadnjo prilogo dela, mi povabimo ameriške strokovnjake, ki so razvili kurikulum za razvijanje čustvene inteligence pri naših otrocih in zdaj se otroci skozi lekcije učijo čustveno-emocionalnega učenja. To delamo z njimi. Skratka, vzrok in posledico smo preprosto ali nočemo videti, jaz mislim, da nočemo videti, ker če smo tako hudo nadarjeni, presneto vsak četrti, vsak peti, valjda to vidimo. Ne? In še ena stvar, problem je, da hočemo pač vedno samo več, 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 več in več, samo štepamo stvari, ne sprašujemo se pa več, ali so smiselne, čemu pravzaprav služijo in kakaj je kvaliteta tu odzade. Zato bom zdaj rekla jaz kot učitelj nekaj verjetno zelo bogokletnega, pa ni. Jaz ne rabim toliko ur kemije, lahko jih imam tudi manj. Ampak bi si želela, da bi tisti pouk tekel bolj poglobljeno, kar pomeni, da so verjetno 45-minutne ure za gimnazijski program prekratke ure, morajo biti nekoliko daljše. Bi si pa želela, ne zaradi tega, ker sem čez 50, ampak zaradi tega, ker mislim, da sem normalen človek,
malo daljše odmore. Predstavljajte si mene danes recimo 6 ur pouka, ampak vmes je 5 minut odmora in v teh 5 minutah je treba skomunicirati vse vele pomembne teme, ki se dogajajo. Ni drugega časa, v katerem bomo. To pomeni, da na koncu si seveda izgorel, si izčrpan, nimaš več te moči, da bi lahko še karkoli naredil, ampak zdaj se pa začne šele talent razvijati. Drugo, kar jaz se mi zdi, da ne potrebujemo 7 predmetov dnevno, morali bi jih imeti manj, 3, 4 mogoče največ, pa bi za tiste 3, 4 naredili lahko pouk bolj zanimiv. Ampak kdaj ga lahko narediš bolj zanimivega? Če imaš čas za to, da pripravi stvari, da naredi zanimive. Ne, če si od jutra do večera opet v neko stvar. Jaz sem za to, da imamo manj ocenjevanja, da bi se več naučili v šoli. Domače naloge naj bodo za tiste, ki res niso sposobni se v šoli tega naučiti, kar bi se morali. Drugače pa mora biti tistih 6, 7, 8 ur na dan presneto v šoli dovolj. Ne mora biti potem še doma 2, 3, 4 ure, še ne vem česa zrave. Ne? To. Potem si seveda želim, če smo pa že neke vrste klinični center, da bi bilo v razredu manj dijakov. In če je manj dijakov, bi se pouk dal individualizirati. Diferenciacija bi seveda bila možna. In čisto na koncu seveda želim si, da bi otroci imeli možnost izbire. Da je nekaj, kar je pač obvezno za vse, potem si pa jaz izberem posamezne module, izberem si ravni zahtevnosti in hodim tja, zato ker me to res zanima, zato ker je to povezano z mojo nadaljno kariero na področju izobraževanja, ker približno že vem, v katero smer me bo nesla. In ko sem pred 27 leti začela učiti, smo imeli one velike stare dnevnike pa stare redovalnice in jaz, ko sem pogledala, kdo je bil Miha Senica, sem se rekla, vau, Mihec, mogoče ti kemija res ne gre najboljše, ampak gledaj, sociologija, imaš pa same petke, odlično. Kaj pa zdaj? Zdaj pa ne. Zdaj se pa meni tam odprejeno okence, tam noter jaz opišem mojo uro, ne vem ne, kaj je bilo prej, ne vem, kaj je bilo kasneje, ne vem, kateri otroci so manjkali po moji uri, vidim samo te svoje ocene. Skratka, kaj vam želim povedati? Hočem vam povedati, da če hočemo imeti dobro šolo, moramo imeti več zaupanja v učitelje, ker sem trdno prepričana, da če je več zaupanja v učitelje, bo s tem prinesla tudi večja odgovornost. Ravno to odgovornost pa tudi rabimo. Tak, hvala.